Malo ljudi ve, da se je na območju današnje Slovenije odvila ena največjih vojn proti Rimskemu imperiju. Domača ljudstva so zbrala vojsko, ki je štela okoli 200.000 bojevnikov. V eni odločilnih bitk so rimske legije skoraj doživele katastrofo. To je zgodba 3 vojn, ki so zavedno spremenile zgodovino našega prostora. Začelo se je leta 32 pred našim štetjem. Zgodba, ki jo boste videli v tem videu, temelji na antičnih virih in je podrobno raziskana tudi v knjigi Slovenci v antiki. V letu 719 po nastanku Rima, oziroma po naše 32 let pred Kristusovim rojstvom, piše Dion Casij v 49. knjigi takole. Cesar Avgust je povedal nad Pannonijo vojsko, ne da bi imel za to kakršenkoli vzrok ali žaljivo dejanje strani Pannoncev. Vojake je povedal na vojaške vaje in zaradi prehranjevanja. Prepričan je bil, da je to pravično do ljudi, ki so šibkejši od njega. Medtem ko so prebivalci ravnine zapuščali svoje domove, je Avgust najprej zadrževal svoje vojake od grabeža in ropanja, da bi tako pridobil ljudi. Ko se je cesar Avgust približal mestu Sisek, Sišija, je okusil sovražnost, zaradi česar se je razjezil, zažgal pridelek na njiva in zbral ogromno plena. Po nasvetu svojih starešin so se mu prebivalci mesta pokorili. Nato so zaprli mestna vrata in, ker so se zanašali na veliko mestno obzidje in na 2 plovni reki, so sklenili kljubovati obleganju. Reka Kolpa, ki umiva mestno obzidje in se izliva v reko Savo, je tekla po kanalu in se znova vračala v svojo strugo. Kanal je dal narediti Tiberij. Ker je v tistem času, torej za časa Kasija okrog leta 270, samo Kolpa umivala mesto, a Sava je tekla nekoliko stran od njega, se je med rekama nahajal prazen prostor, prekopan z rovi in njivami. Cesar je velel ladjam, ki so jih poslali zavezniki Rimljanov, izpljuti iz Donave v Savo, iz Save pa v Kolpo, da bi tako napadel mesto iz kopnega in iz vode. Na vodi je prišlo do manjših spopadov, saj so sovražniki pripravili bojne čolne in napadli rečne ladje. Tu so med drugim ubili Meno, osvobojenca Sexta Pompeja. Meščani so junaško odbijali cesarja, a ko so zvedeli, da so nekateri njihovi zavezniki pobiti, ker so padli v zasedo, so sklenili vdati se. Osvojitvi tega mesta je sledila tudi ostala Pannonija. Do tu Dion Casij. V nekaterih virih je začetek vojne postavljen v leto 34 pred našim štetjem, ko je Oktavijan Avgust napadel Japode, ki jih uvrščajo med potomce Jafeta in so torej tudi Sloveni. Ti so se mu strahovito upirali, zlasti v mestih Turjak in Metule. V bitki pred Metulami je bil sam Oktavijan Avgust ranjen v obe roki in desno nogo, zato so ga z bojišča odnesli. Ko so Japodi uvideli, da bodo nazadnje vendarle premagani, naj bi sami zažgali svoje mesto, pobili svoje otroke in žene, nazadnje pa še sebe. Od Metul je Oktavijan prodrl proti pannonskemu mestu Sisku in ga oblegal več kot mesec dni. Padcu mesta je sledilo osvajanje preostale Pannonije, kljub temu pa rimska osvojitev Pannonije ni bila dokončna. Viri namreč poročajo, da so Pannonci skupaj z Noričani že leta 16, po Venelinu leta 13 pred našim štetjem, napadli rimske postojanke na meji z Istro. Slovenci se očitno še dolgo niso pomirili.
Druga rimsko-slovenska vojna in padec gorske Slovenije pa je bil leta 12 pred Kristusovim rojstvom. Se pravi, 19 let pozneje, torej leta 13 pred Kristusovim rojstvom so Panonci ali županci z Noričani napadli Istro, toda obramba Lilija in vojaški načelniki so jih prisilili, da so prosili za mir. Tako so županci oziroma Panonci dali povod za podjarmljenje Noričanov in Reticev. Tako pravi Don Cassi v knjigi 44. Rimljani, ki so izkoristili vsako stvar za dosego zunanjega videza, so se vrgli v krvav boj s Slovenci. Dion je v tej vojni shranil naslednje sporočilo. Leta 12 pred Kristusovim rojstvom Drus in Tiberij sta v tem času storila naslednje. Slovenci, ki prebivajo med Norijsko in Galijsko pokrajino in si delijo z Italijo Alpe, imenovane Trientske, so pogosto upadali v predele Galije, pustošili po Italiji, ropali Rimljane in njihove zaveznike, ko so potovali skozi njihovo deželo. Navadno so tako ravnali z vsemi, ki niso bili njihovi zavezniki, poleg tega so pobili vse, ki so jim prišli v roke. Dojenčke moškega spola celo v materinem trebuhu. O spolu teh dojenčkov so zvedeli iz nekakšnega prerokovanja. Zato je imperator Avgust proti njim najprej poslal Druza. Poveljnik Drus je srečal Slovence v vznožju Alp, se z njimi spopadal in jih premagal. Zato zmago je bil deležen pretorskih časti. Ker so od Italije premagani in zavrnjeni Reti oziroma Slovenci obrnili svoje orožje nad Galatijo oziroma Galijo, je cesar Avgust nazadnje poslal tudi Tiberija. Tako sta Drus in Tiberij udrla v Slovenijo z različnih strani s svojimi četnimi načelniki. Sam Tiberij je izkrcal vojsko na bregovih ob Bodenskem ali Venetskem jezeru. Tako so napadli razpršeno sovražno vojsko, s posameznimi in pogostimi napadi so jo uničili ali razgnali, a ostale prebivalce, slabotne in tiste, ki so klonili in se vdali, so podjarmili. Tudi današnji zgodovinarji poročajo o tej vojni v Alpah, ki jo sicer postavljajo v leto 15 pred našim štetjem. Splošno uveljavljena je teza, da je šlo v tej vojni predvsem za vojaško promocijo obeh cesarjevih pastorkov Druza in Tiberija. Nekateri zgodovinarji so razvili tudi tezo, da ni šlo zgolj za napad dveh rimskih armad Druza in Tiberija, temveč je v vojni sodelovala še tretja, ki je prodirala v Alpe iz današnjega Milana. Vsekakor so Rimljani po združitvi Druzove in Tiberijeve armade odločilno porazili Rete, Slovence. Noričani so se na to vdali in najbrž z Rimljani sklenili poseben sporazum, ki jim je še 50 let omogočal poseben status znotraj rimskega cesarstva. Tako so premagali panonske, ravninske in gorske Slovence, številno ljudstvo, čeprav je že kazalo, da bodo ti obnovili vojno. Močnejši in večji del njih so odgnali odtod iz njihovih bivališč in jih razselili po imperiju. Pustili so samo takšne, ki so bili sposobni obdelovati polje, za orožje pa niso mogli prijeti. Imperator Avgust je za vrhovnega poveljnika v tej vojni določil Tiberija Nerona, svojega pastorka. Med generali, ki so služili pod poveljstvom Tiberija in so se udeležili te vojne, se je nahajal tudi Velej Paterkul, Velejus Paterculus, ki nam je zapustil rimsko zgodovino v 2 knjigah. Poslušajmo njegovo pripoved o tej vojni. Prej si zapomnimo, da je Paterkul uporabljal besedo Panonija bolj v splošnem pomenu kakor Dion, medtem ko je imela beseda Panonija v tistem času določen krajevni pomen. Ko sta celotna Panonija ter mirna, bogata in mogočna Dalmacija z naraščajočo močjo združili vse prebivalce tistih dežel in so ti prijeli za orožje, tedaj bi se bilo bolje ukvarjati s čim drugim, bolj koristnim delom.
Tedaj bi ne bilo smotrno razporediti vojske po notranjih mestih in s tem sovražniku odpreti proste poti v Italijo. Prebivalcev teh dežel, ki so dvignili orožje, je bilo več kot 800 tisoč. Med njimi je bilo do 200 tisoč takih, ki so lahko nosili orožje peš, in 9 tisoč konjenikov. Del te ogromne sile, ki so jo vodili najbolj hrabri in izkušeni vojskovodje, je bil usmerjen skupaj z Ljubljansko in Tržaško pokrajino nad Italijo. Drugi del je napadel Makedonijo, ostali pa so bili določeni za obrambo lastnih bivališč. Vrhovno oblast sta imela brata, kneza Bato in Pinet. V Panoniji se prebivalci učijo podobnih stvari kot pri nas, tudi rimskega jezika. Mnogi med njimi se učijo branja in pisanja, ukvarjajo se znanostjo in nasploh z lepimi vedami razuma in srca. Zato niti eno ljudstvo ne razmišlja o vojni tako zrelo in ne uresničuje svojih namer tako dobro kot to. Zatirani, potrti in pobiti rimski državljani, pobiti trgovci in mnogi vojaki, ki so se oddaljili od svojih glavnih sil. Osvojena Makedonija, vse in povsod opustošeno z ognjem in mečem. Dogodki, ki jih je povzročila vojna, so bili grozni. Cesar, torej vrhovni poveljnik Tiberij, je padel v obup in se popolnoma spremenil. Ni bil več tako samozavesten, trden in pogumen. Vse to si je pridobil po izkušnjah številnih vojn. Med leti 9 in 6 pred našim štetjem so se Rimljanom uprli Panonci in Dalmatinci ter del Noričanov. Upor je zajel območje Ilirika in povzročil eno najhujših in najdaljših vojn v obdobju Avgusta Oktavijana. Povezava med Dalmatinci, Panonci in delom Noričanov kaže, da je dejansko šlo za sorodna slovenska ljudstva, ki so se povezala v uporu zoper Rimljane. V osnovnih elementih tedanja Kramola močno spominja na slovenski upor zoper Franke dobrih 800 let kasneje za časa Ljudevita Panonskega, ko so se prav tako združili Panonci, Kranjci in del Karantancev, le da so bili takrat Liburnici oziroma Dalmatinci na strani Frankov in so upor pomagali zatreti. Del ogromne sile 200 tisočih slovenskih kramolnikov, ki so jo vodili najbolj hrabri in izkušeni vojskovodje, je bil usmerjen skupaj z Ljubljansko in Tržaško pokrajino nad Italijo. Drugi del je napadel Makedonijo, ostali pa so bili določeni za obrambo lastnih bivališč. Vrhovno oblast med kramolniki sta imela brata, kneza oziroma vojvoda Bato in Pinet. Pravzaprav sta bila Bata dva, Panonski in Dalmatinski. Do upora je prišlo, ko so Markomani na drugi strani reke Donave s svojim kraljem Marbodom postali nevarni Rimljanom in so zato ti zbrali svojo vojsko iz Dalmacije in Panonije v mestu Kornunt ob reki Donavi v zgornji Panoniji. Ker so številne rimske legije zapustile spodnjo Panonijo in Dalmacijo, se je tamkajšnjim Slovencem zdelo primerno, da se Rimljanom uprejo. Vodili so jih slovenski vojvodi, panonska vojvoda brata Bato in Pinet, vojvoda panonskih brevkov, ter dalmatinski vojvod Bato, vojvod Dezidijatov. Zbrali naj bi kar 200 tisoč pešcev in okrog 10 tisoč konjenikov, kar je bila za takratne čase ogromna vojska. Toda zbrana vojska se je razdelila v 3 armade. Ena je odšla na jug proti Makedoniji, druga je imela za nalogo osvoboditi Panonijo in Dalmacijo, tretja pa je šla čez Ljubljano, Vrhniko in Trst ter krenila proti Italiji in nad Rim. Kasneje so ta načrt opustili. Moč slovenskih kramolnikov je Rimljane tako prestrašila, da je sam cesar Avgust Oktavijan v zboru senatorjev dejal:
Ako se ne združimo vsi Rimljani v obrambi, zna sovražnik v 10 dneh pred zidi Rima stati. Nazadnje so se bojazni imperatorja Avgusta končale tako, da je bil prisiljen oditi v primorsko mestece Rimini ob Jadranskem morju k slovenski meji, je zapisal Dion Casij. To pomeni, da je bila ob začetku našega štetja slovenska meja na zahodnji obali Jadranskega morja, na Apeninskem polotoku, južno od mesta Ravena. Zedinjeni slovenski Panonci, Dalmatinci in Noričani so dejansko predstavljali močno vojaško silo. Rimljani so jo le stežka premagali, pa še to le s taktiko uničene, požgane zemlje ter s pomočjo prevar, laži in podkupovanja voditeljev upornikov. Zedinjeni Slovenci so naredili usodno napako, ko so svojo vojsko razdelili na 3 armade. Tiberijeva armada je takoj, ko je bilo jasno, da so se Slovenci uprli, sklenila mir z upornim Marbodom in se vrnila na jug, proti reki Dravi. Rimljani so proti slovenskim upornikom zbrali več kot 139.300 vojakov, kar je v tedanjem času pomenilo orjaško silo, saj sta običajno 2 legiji Rimljanov s pomožnima kohortama, ki sta šteli od 15.000 do 18.000 vojakov, sestavljali pehotno ali konzulsko armado, prav takšna pa je bila na primer dovolj velika za osvojitev Grčije, Egipta, Sirije ali Španije. Osrednja slovenska vojska, katere naloga je bila osvoboditev Panonije in Dalmacije, se je še nadalje razdelila na več delov. Panonci so samostojno napadli rimski Sirmi in Sisek, Dalmatinci pa rimsko Salono, vendar so se vsa obleganja končala neuspešno. Tudi drugi načrt za napad na Sirmi, v katerem so sodelovali združeni Panonci in Dalmatinci, je spodletel. Uporniki so bili poraženi v več bitkah, med katerimi je bila najpomembnejša velika bitka pri tako imenovanem Volkajskem močvirju v poznejši vzhodni bezjaški Sloveniji v bližini Volkova oziroma današnjega Vukovarja. Zgodovinar Jurij Venelin je v tej bitki poročal: Sovražnik se je tako zanašal na svoje sile, da ni razmišljal o Tiberijevem napredovanju. Del sovražnih sil, ki je zavzel Klavdijeve vzpetine, se je branil v okopih, del pa se je dvignil na srečanje s korpusom, ki sta ga zajela Cecina in Silvan Plauti, moža konzulskega dostojanstva iz čezmorskih pokrajin. Bila sta obkrožena z našimi 5 polki in pomožno vojsko in z arnautsko konjenico, ki jo je privedel Remetalke, arnautski knez v pomoč vojaškim poveljnikom, ki se jim je tudi pridružil, vendar je takoj povzročil popoln poraz. Knežja arnautska konjenica je planila v beg. Zbežale so bočne konjeniške enote. Bataljoni so bili razbiti in potisnjeni nazaj. Poteptali so celo legijske prapore. Toda dokončno se legije, ki so videle ubite tribune, mrtvega načelnika vojaškega tabora in bataljonske načelnike, ranjene pehotne stotnike, od katerih so popadale vse prve vrste, v skrajnem trpljenju niso vdale. Skrajnost jim je vlila novega duha, jim dala moč, da niso samo ustavili sovražnika, temveč razbili njegove vrste in celo proti pričakovanju dosegli zmago. Po Volkajski bitki je Tiberij pri Sisku zbral armado okrog 120.000 mož, s katero je ob reki Bathinus premagal Panonce in dosegel, da so uporniki položili orožje. Kot poglavitni razlog za poskus premirja navajata tako Dion Casij kot Valej Paterkul hudo lakoto in bolezni, ki so hkrati z vojno pustošile po Panoniji. S tem se je začel razpad uporniške zveze. Dalmatinski vojvod Bato je nato ujel in usmrtil svojega panonskega soimenjaka ter skušal spodbuditi Panonce k nadaljevanju upora, vendar se je ta v Panoniji leta 8 našega štetja končal.
V Dalmaciji upora sicer še ni bilo konec, seveda pa je glede na nova dejstva imel zdaj še manj možnosti za končni uspeh. Za konec poglejmo še dva Venelinova navedka v zvezi s tretjo rimsko-slovensko vojno. Pater Kul in Dion trdita, da so bili nazadnje Slovenci pod vodstvom Batona stisnjeni in obkoljeni na enem mestu. Morali so položiti orožje pred noge zmagovalca in se vdati. Postali so vojni ujetniki. Pri srečanju s Tiberijem je Baton na Tiberijevo vprašanje v vzroku vstaje odgovoril: Vi sami ste vzrok temu, ker k vašim čredam ne pošiljate pastirjev ali psov, temveč volkove. O njunem pogovoru poroča tudi slovenski pesnik Anton Aškerc v eni od svojih epskih pesnitev. Vse tri rimsko-slovenske vojne so imele za domače, premagano prebivalstvo katastrofalne posledice. Rimska vlada je pod zmagi nad upornimi Slovenci zaradi varovanja svoje oblasti menila, da je koristno premagano ljudstvo še dodatno oslabiti, zato so sklenili velik del slovenskega prebivalstva preseliti v druge kraje kot sužnje. To se je zgodilo že po prvi slovenski vojni, ko so našteli 36 tisoč ljudi, a moških, sposobnih za orožje, 8 tisoč. Vse je prodal na dražbi Terenti Varon. Enako se je godilo tudi po drugi slovenski vojni, saj je znano, da je bil v Rimu prirejen velik triumf, na koncu katerega so po Rimu vodili velikansko množico ujetnikov. Zgodba se je potem takem ponovila tudi po tretji slovenski vojni, ki je bila najbolj krvava od vseh treh in za Rimljane tudi najbolj negotova, zato so bile posledice za premagance verjetno še hujše. V začetku našega štetja so bili naši predniki Sloveni oziroma po grško Reti oziroma po latinsko Sklavi oziroma po nemško Venedi naseljeni na izjemno obsežnem ozemlju Srednje Evrope. Tedanji viri nam poročajo o Venedih ali Venetih na severu ob Venetskem morju, danes Baltiškem morju. Zahodno od Venetskega morja so imeli Veneti naselbine v današnji Bretoniji v Franciji. To so bili amoriški Veneti ali Venedi. Naslednje območje njihove naselitve je bilo Venetsko jezero ali Lacus Venedus, kar je današnje Bodensko jezero na tromeji Nemčije, Avstrije in Švice. Venedi ali Sloveni so pred našim štetjem v celoti nadzirali jantarsko pot od Venetskega morja do Carigrada in naprej v Azijo ter Afriko. Sloveni so bili tedaj naseljeni tudi ob celotnem toku reke Donave od izvira do njenega izliva v Črnomorje. Posledično so naseljevali poznejše rimske province ali deželo Retijo, Vindelicijo, Norik, Panonijo, Dalmacijo, Mezijo, Dakijo, Trakijo in Makedonijo. Bili pa so naseljeni tudi na levem bregu reke Donave čez Karpate do reke Dnester. Na severu so Venedi oziroma Sloveni naseljevali porečje reke Visle do njenega izliva v Venetsko morje. Sloveni, Venedi, so torej ob začetku našega štetja naseljevali obširno območje od Črnega morja, Egejskega morja, Jonskega morja in Jadranskega morja na jugu do Venetskega morja ali Severnega morja na severu. Rimljani so okrog začetka našega štetja zasedli ozemlje Slovenov oziroma Venedov na desnem bregu reke Donave od njenega izvira do izliva. Makedonijo so Rimljani zasedli leta 146 pred našim štetjem, Mezijo pa leta 29 pred našim štetjem. Dežele Retijo, Vindelicijo in Norik so Rimljani zasedli med letoma 16 in 15 pred našim štetjem. Deželo Panonijo in Dalmacijo so pokorili leta 9 našega štetja po veliki slovenski oziroma ilirski kramoli.
Cesar Avgust Oktavijan je leta 27 pred našim štetjem formalno oblikoval deželo ali provinco Ilirik, ki pa jo je po kramoli leta 9 razdelil na Dalmacijo in Panonijo. Deželo Trakijo so zasedli leta 46 našega štetja, Dakijo pa leta 106 našega štetja. V okupiranih provincah so ustanovili svoje vojaške postojanke in trgovska središča. Med bolj znanimi so bili Vindonisa, današnji Vindiš ali slovensko Švici, Augusta Vindelicorum, današnji Augsburg v Nemčiji ob reki Leh, Carnuntum ob reki Donavi, Virunum na Gosposvetskem polju, Tergeste oziroma Trst, Emona, Ljubljana, Celeja, Cele, Petovium, današnji Ptuj, Sirmium, Sremska Mitrovica in tako dalje. Rimljanski okupatorji so nadzirali predvsem poti med svojimi vojaškimi postojankami, sicer pa so v ostalem delu navedenih dežel prebivali slovenski domorodci, razdeljeni na številna plemena. Vse tri rimsko-slovenske vojne so imele za premagano domorodno prebivalstvo katastrofalne posledice. Rimljani so po zmagi sklenili velik del slovenskega prebivalstva preseliti v druge kraje kot sužnje. To se je zgodilo že po prvi slovenski vojni, ko so našteli 36.000 ljudi, a moških, sposobnih za orožje, 8.000. Vse je prodal na dražbi Terenti Varon. Enako se je godilo tudi po drugi slovenski vojni, ko je bil v Rimu prirejen velik triumf, na koncu katerega so po Rimu vodili velikansko množico slovenskih ujetnikov. Po tretji slovenski vojni, ki je bila najbolj krvava od vseh treh vojn, so bile posledice za premagance še hujše. Zgodovinar Venelin je v tem zapisal: Ljubitelje zgodovinske kritike opozarjam na sledeča dejstva. V vseh narečjih italskega plemena je v rabi ime teh nesrečnih Slovencev v pomenu sužnja, ujetnika. V Italiji il schiavo, v Franciji l'esclave. Od prvih in drugih so Nemci prevzeli der sklave in Angleži the slave. Sklave je v nemščini nova beseda, sposojena od Francozov in Italijanov, kar tudi dokazuje enak zapis besede v nemškem jeziku. Italijani in Francozi so pisno podobo besede podedovali skupaj z jezikom od svojih prednikov prvih 3 stoletij. V rimski dobi je bilo suženjstvo samoumevni sestavni del družbe. Lahko mirno trdimo, da se je Rim vzdignil v svetovno velesilo predvsem zaradi vojaških osvajanj po tujih deželah in na podlagi zasužnjevanja premaganih. Vsaka vojna Rimljanov je pomenila nov plen, s katerim se je krepilo rimsko gospodarstvo, obenem pa je premagano ljudstvo postalo brezplačna delovna sila rimskih bogatašev. Takšni pojavi in ravnanja niso neznanka niti v obdobju naše polpretekle zgodovine. Če nam je to všeč ali ne, dejansko na prvi pogled opazimo veliko podobnost med zapisi imena ljudstva sklave v latinščini in besede der sklave v nemščini. Enako velja za imeni slave, ter za italijansko različico schiavon, schiavo. Ob tem velja pripomniti, da italijanski šovinisti še danes Slovence zmerjamo s ščavi. Običajen izraz za sužnje v latinskem jeziku pa ni sklavi, marveč je servi. Samo po sebi se razume, da gospodari svojih sužnjev niso imenovali suženj, temveč preprosto z imeni njihovih plemen. To je, kakor so sami sebe imenovali. Tako je ime Slovencev dobilo izven domovine nov pomen, v katerem se je odražalo njihovo politično stanje v ujetništvu ali v suženjstvu. Zapomnite si dobro, takratni položaj in razmere so resnični čas rojstva besede lesklav. To dejstvo lahko dovolj pouči zgodovinarje Panonije, Norika in Retje, da Slovenci niso prišli v te kraje v 6. stoletju,
o kakšni kolonizaciji pri sodobnih pisateljev ne najdemo niti besede, temveč da so od nekdaj tod živeli in tu so nanje naleteli tudi Rimljani. Po vojaški zmagi nad Slovenci so Rimljani starodavno Slovenijo razdelili na več območij v skladu s svojim geslom Deli in vladaj. Severni del primorske Slovenije, Beneško in Istro, je Oktavijan priključil Italiji kot 10. okraj, z imenom Italija Zapadsko nižino ali La Italia Traspadana, to je Italija na drugi strani reke Pad. Upravno se je razdelila na Beneško in Istrsko upravo. Upravitelji so uporabljali eno splošno ime, Praetor Italije Transpadane, ali pa so imenovali obe upravi vsako posebej. V 4. stoletju se je beneško področje že razdelilo na zgornji in spodnji del, tako da je bilo na primer mesto Oglej oziroma Aquileja na spodnjem Beneškem Venetije Inferioris. Južni del primorske Slovenije, Dalmacija, je predstavljala posebno provinco v vzhodni obali Jadranskega morja, ki je na severu mejila na Istro, na vzhodu pa na Panonijo. Todonavska Slovenija je bila razdeljena na province Panonija, Norik in Retija. Panonija se je razprostirala od Budima in Bratislave med Donavo in Savo do Dalmacije. Do cesarja Antonina je tvorila enotno območje, nato pa je bila razdeljena na zgornjo in spodnjo Panonijo. Norik je bil z zahodne strani omejen z reko In, na severu z reko Donavo, na vzhodu pa je mejil na Panonijo. Kasneje je bil razdeljen na obrežni, to je donavski del, Ripenzis in notranji, Mediteraneja. Retija se je razprostirala preko Alp v današnjo vzhodno Švico, na severu po južnih bregovih Bodenskega jezera, na vzhodu je mejila na Norik, na jugu pa na Beneško. V obdobju rimske okupacije starodavnih slovenskih dežel, od prvih let našega štetja do razpada rimskega cesarstva, se je politično stanje nenehno spreminjalo. V prvem obdobju po Oktavijanovi osvojitvi Slovenije je bila naša dežela priključena k pokrajinam, ki so plačevale dajatve dvoru, ne pa državni blagajni. Vzrok te delitve je bil, da je Oktavijan osvojil Slovenijo samovoljno, na lastne stroške in ne po sklepu senata. Upraviteljev v Panonijo, Norik in Retijo ni pošiljal senat, temveč cesar sam. V začetku so bili to vojaški gubernatorji, ki so vodili hkrati vojaško in civilno upravo dežele, kasneje pa so glede na razmere pošiljali v slovenske kraje ločeno upravo za vojaške zadeve in druge za civilno prebivalstvo. V prvem obdobju so Slovenci, enako kot ostala premagana ljudstva, bili brez državljanskih pravic ali tako imenovanih posebnih rimskih predpravic. V 2. stoletju našega štetja pa se je zaradi okoliščin zgodil značilen preobrat v mišljenju rimske oblasti, ki je v službenih pravicah imperija izenačil vsa ljudstva. V 2. obdobju rimskega cesarstva so Slovenci v velikem številu služili zlasti v vojski. Sloveli so kot odlični vojaki, posebej je to veljalo za Panonce. Po ugotovitvah Venelina se je za slavo in moč Rima v različnih eskadronih, kohortah in legijah stalno bojevalo okrog 20.000 Slovencev. Po rimljanski okupaciji Todonavske Slovenije se del poraženih Panoncev in Dalmatincev nikakor ni hotel sprijazniti s porazom. Ta del slovenskega prebivalstva je odšel z okupiranega območja, prečkal reko Donavo in se naselil v čezdonavskih krajih, kjer so prav tako prebivali njihovi rojaki. O teh Slovenih, Venetih nam poročajo rimski pisci in geografi, Tacit, Plini, Strabon, Ptolemaj in nekateri drugi. Z njihovimi potomci so se v 3. stoletju našega štetja ob reki Donavi bojevali Rimljani cesarja Volusijana pod poveljstvom vojskovodje Emilijana.
Med čezdonavske Slovene, Vende, po Ptolemaju in pozneje tudi Jordanesu so konec 2. stoletja našega štetja vdrli Goti in začeli svoje osvajanje proti jugu in vzhodu. Jordanes piše, da je gotski kralj Hermanarik v okrutni vojni med letoma 332 in 350 preganjal in premagal čezdonavske Slovene, Venede oziroma Venete. Zavedati se moramo, da gotska zasedba čezdonavske Slovenije ni pomenila iztrebljenja tamkajšnjih Slovenov, marveč zgolj njihovo okupacijo. Tako kot so v todonavski Sloveniji vladajoči sloj predstavljali Rimljani, so v čezdonavski Sloveniji vladajoči sloj predstavljali Goti. Večinsko domorodno prebivalstvo pa so na obeh straneh reke Donave predstavljali Sloveni. Zatem so v kraje čezdonavskih Slovenov vdrli Huni, ki so okrog leta 375 premagali vladajoče Gote. Ti so se z dovoljenjem cesarja Valensa premaknili v Trakijo na ozemlje rimskega cesarstva, domorodni Sloveni pa so ostali v svojih prebivališčih še naprej. Njihova ozemlja so do smrti Atile leta 453 obvladovali Huni, po njegovi smrti so se za nasledstvo spopadli Atilovi sinovi. Leta 469 so Bizantinci premagali preostale hunske sile in ubili Dengizika. Sloveni v 5. stoletju niso bili naseljeni zgolj na levem bregu reke Donave, marveč tudi severno od zgornjega toka reke Donave. Prokopij Cezarejski, ki je svoje delo napisal sredi 6. stoletja, pripoveduje o vrnitvi Herulov na Dansko in v Skandinavijo leta 495. To jasno potrjuje, da je bilo območje poznejših dežel Češka in Moravska ter vzhodnih delov Germanije ob Visli proti Labi in Zali pred koncem 5. stoletja nedvomno naseljeno Sloveni. V kroniki Mihaela Sirka ali Mihaela Sirskega, Chronique de Michel le Syrien, lahko beremo, da je bila domovina Slovenov, Slovenija, zahodno od reke Donave. Narod Slovenov je povsod ujel ujetnike. Na trdnih vozovih so odpeljali predmete iz cerkvenega bogoslužja in velike ciborje, na primer tistega iz cerkve v Korintu, ki ga je njihov kralj dal postaviti in razprostreti na mesto šotora, pod katerim je sedel. Nato so Rimljani najeli narod Antov, ki so se zagnali v deželo Slovenov, Slovenijo, jo zasedli in jo opustošili. Odnesli so njihovo bogastvo in jo požgali. Njihova dežela je bila na zahodu reke, ki se imenuje Donava. Trditev, da je bila dežela Slovenov oziroma Slovenija, Sklavonija, na zahodu reke Donava vsekakor zasluži našo posebno pozornost. Dogodek, ki je zgoraj opisan, se nedvomno nanaša na vojno med Sloveni in Anti, v kateri so bili Anti naposled premagani. To se je zgodilo med letoma 533 in 545. Tedaj naj bi bila po poročanju kronike dežela Slovenov na zahodu reke Donave. Slovenija oziroma Sklavonija, ki so jo napadli Anti, je bila torej v Panoniji na desnem bregu reke Donave in sicer med rekama Donava in Drava. To je poznejša Blatenska Slovenija, v kateri je Blatno jezero, po katerem je dobila ime. Pomembno je tudi, da so imeli Sloveni po poročanju letopisa trdne vozove, na katere so naložili svoj plen in potem takem niso bili kar neki barbari, ki naj bi se priklatili od nekod z vzhoda. V letih 533 do 545 so po tem poročanju nedvomno živeli v Panoniji, kar je logično, saj sicer v četah romejskega oziroma bizantinskega vojskovodja Belizarja leta 537 ne bi moglo biti tolikšnega števila Slovenov, ki so bili vojaški najemniki.
Važno je tudi posebno poudarjanje zahodnega ljudstva ali naroda Slovenov, kar pomeni, da je istočasno obstajalo tudi vzhodno ljudstvo ali narod Slovenov, to pa je po logiki opisanih razmer lahko živelo zgolj na levi oziroma vzhodni obali reke Donave. Navedeno pisanje povsem potrjuje trditve zgodovinarja Jurija Venelina, ki je pisal o todonavski in čezdonavski Sloveniji ter izdelal zemljevid todonavske Slovenije v 4. stoletju našega štetja. Reka Donava je predstavljala neko mejo med zahodnim narodom Slovenov in vzhodnim narodom Slovenov. Obenem pa je predstavljala tudi mejo med rimskim cesarstvom in tako imenovanimi barbarskimi ljudstvi. O tem, da so Sloveni v 3., 4. in 5. stoletju nedvomno živeli na levi obali reke Donave, Istra ali mitične rajske reke Fison, imamo neposredne zapise vsaj 5 različnih avtorjev: svetega Martina iz Tursa, Psevdokesarja, Mojzesa Horenskega, Jordanesa in Prokopija. Vez med temi avtorji in starimi antičnimi pisci Ptolemajem, Plinijem, Tacitom in Strabonom predstavljajo Marcijanus Heraklitski, kovanec ali medalja cesarja Voluzijana in tabula Peutengirijana. Po razpadu rimskega cesarstva in njegovi razdelitvi na vzhodni, romejski ali bizantinski del ter zahodni del se je v začetku 6. stoletja na celotnem obdonavskem območju, imenovanem tudi Staroplaninski polotok, danes imenovanim s turškim imenom Balkan, takoj razširilo veliko ljudstvo Slovenov ali Venedov, ki so na tem ozemlju živeli že pred našim štetjem. Propad dolgotrajnih okupatorjev je zgolj povzročil vnovičen vzpon starih domorodcev, ki so v zgodovinskih virih od teh časov naprej imenovani z lastnim imenom Sloveni. Zgodovina našega prostora je veliko starejša in bolj dramatična, kot si pogosto predstavljamo. V antičnih virih so ohranjeni zapisi o vojnah, uporih in ljudstvih, ki so živela med Alpami, Panonijo in Jadranom, ter se soočila z eno največjih sil starega sveta – Rimskim imperijem. Če želite to zgodbo spoznati v celoti z zgodovinskimi viri, zemljevidi in širšim zgodovinskim kontekstom, je podrobno predstavljena v knjigi Slovenci v antiki. Povezava do knjige je v opisu videa.